lahko videli in bo sedaj si ogledal iz žabje perspektive nastop rojaka Davida Kubackega. Zahtevne razmere za on, pa vseeno je vstal v igri za odličje. Mož, ki je bil dolgo v rumenem letos v svetovnem pokalu. Visoka parabola leta je popeljala, mislim, da v vodstvo v tem trenutku Kubackega in Poljaki imajo dva tekmovalca na vrhu. 135 metrov. 135, 4,6 točke, še zmeraj zelo korektne razmere, naj tako ustane. Ocene od 18 do 19, pa kar lepa prednost za Kubackega že pred stokom. No, dobri dve točki v tem plesu desetink je to že kar solidna prednost, glede na izenačenost, ki jo gledamo v tej finalni seriji pri skakavcih. Ja, ampak to je bil pa res dober skok, ki je prepričljivo šel čez zeleno črto. Izziv za ostale tri, ki so na vrhu. Velik. Poljska ima dva naslova, Mališ 2003 in Stok 2013 na veliki skakalnici. Kubacki pa seveda sedaj na vrhu. Poljaki so seveda slavili tudi svojega olimpijskega prvaka Vojčeka Fortuno, ki je res bil takrat Srečko, ampak v pravem trenutku se je znašel na pravem mestu. Sedaj pa najboljši trije po prvi seriji in dramaturški lok se napenja do konca. Kaj ti tu je? Leteči Viking Halvor Egner Grønnerud. Nisko je bil, nisko je bil. Kako malo zgodan in potem prehitro po smučeh. Moral je prekiniti to letno fazo, 130 metrov, prednost. Tole pa seveda pomeni premalo za Norvežana. Ocene od 18 do 18 in pol, dobrih pet točk sicer dodatka, popravek tega. Ki je trenutno na sedmem mestu kot najboljši Norvežan, ni deloval na udušeno ob nastopu Grønneruda. Tukaj je bila ta napaka storjena. To si omenil že med samim letom, to je tisto, ko si zavzdihnil. Proti zeleni črti, ki je šla nekoliko više, to da potreboval naj bi 133 metrov in ali lahko pride vsaj med oba Poljaka. Ne, ne. Zaostal je tudi za Eisenbichlerjem in Kraftom in je na petem mestu. Lanišek je deveti, Jelar 14, Domen Prevc pa na 19. mestu. Sedaj pa kovi hrajo visokoslovenske zastave. Pod poncami je vsa pozornost usmenjena tja gori, kjer je na naletni rampi Timi Zajc. Tule so njegovi navijači iz občine Žalec, iz celotne Slovenije. Vsi smo z njim, on pa mora samo praviti to nalogo, za katero je garal celotno življenje. Gre, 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 gre. To je kolajna, Jelko, najmanj srebrna. To da izziv, izziv bo kot tudi za Kobajašija. Najboljši tudi v tej seriji, v tem trenutku. Bravo, Timi, bravo. Takoj po odskoku se je videlo, da smuči, hitrost, nastavek, ploščato, hastil, vse to, kar je potreboval za še en skok 137 metrov. Ja, fantastično, fantastično, ni 20-tice, je pa 4x19, 1x19,5 in da ne boste mislili, da je imel ne vem kako ugodne razmere. Standard v tej finalni seriji, 5.60 dodatka. Poezija igralca, ki igra na harmoniko, a ne? Pa na kakšno trubilo tudi. Ja, na trubilo tudi, ampak tole je bila pa njegova poezija v zraku. Kako je sedaj le odleglo na trenerskem stolpu vsem. Tule naši mošketiri, ki slavijo tako, kot slavi Planica, ampak tekme še ni konec. Timi Zajc je seveda z naskokom
11 točki, 3 desetinke prednosti prevzel vodstvo in vrgel rokavico tja gori japonskemu super šampionu Ryoju Kobayashiju. Ja, res fenomenalno, kakšne jeklene živce mora imeti. Če vidim po najni nervozi tukaj, on pa, ko da ni nič, ko da doma s pručke, ampak to je njegova pručka. Skakanici pravimo tudi pručka in to je njegova skakanica. In to je njegov večer. Ja, pa ima tudi v hiši svojo skakalnico, ne, ki mu je zgradil oče in ki je pravzaprav nek spomenik našemu šampionu današnje tekme, ne glede na to, ali bo prvi ali drugi. Pozor! Malo slabše razmere, 135 metrov in pol potrebuje samo za prevzem vodstva. Zelena luč, 136, 10,2 točke dodatka je dobil. Dobil je usletno dovolenje. Edini japonski zmagovalec Masahiko Sarada na velikih skakalnicah. In Kajoda ostaje sam! Kot Japonec, kaj ti, Timi Zajc, je svetovni prvak. Veseli se Slovenija, visoko na rameni, planica, nori, imamo svetovnega prvaka. Franci Petek je bil na veliki skakalnici svetovni prvak. Seveda, Rok Benkovič na manjši. Timi Zajc pa je naš junak planice. Sanje lahko živimo in seveda najbolj jih lahko živi Timi Zajc. Ja, to, kar je Timi danes demonstriral, se bomo... To je najlepše, kar se lahko zgodi. On je bil praktično pred domačim občinstvom zmagati na svetovnem prvenstvu. To je nekaj, kar so sanje velikih. Seveda, mislim, da je ta skok zgleda daleč od zelene črte, ampak ne pozabiti 11,3 točke, tako da mislim, da bo to drugo mesto za Kobayashi. Ko tole človek spremlja brez strahu, ja, na druge mesto je Kobayashi. Zopet, če govorimo v desetinkah, za 60 točke. Ja, potem pred tretjim kubatskim, to da danes je bil razred zase Timi Zajc, slovenski svetovni prvak. In veš, kaj mi je takoj šlo v misel? Spomnim se ga, ko tam 7-8-letnega fantiča, ko je hodil na podelitve za najboljšega športnika občine Žalec in ko smo dejali takole, morda nekoč nekje daj tudi pod koncami na najvišji stopnički, pa smo mislili bolj na tekme svetovnega pokala takrat, če nismo razmišljali o svetovnem prvenstvu. Timi Zajc, res iskrene čestitke vsem, ki so vpleteni v to njegovo zmago. Seveda njegovemu prvemu skakalnemu klubu, Vizore, trenerju Grmu, seveda potem tudi, ko je presedlal na Ljubno, pa ko je prišel v reprezentančne selekcije, veliko, veliko ljudi je bilo vpletenih v njegov razvoj, ampak posebej bi pa omenil njegovega očeta Boštjana Zajca, ki pa je res zaljubljen v skoke in je pravzaprav žrtvoval vsako minuto svojega življenja po rojstvu Timija Zajca. Zanj seveda danes je imel velikega navijača tudi v bratu, ki je bil tudi skakalec, pa se je poškodoval in ne smemo pozabiti tudi njegovo mamo, ki mu je tudi vselej bila stala ob strani. Ja, seveda, naslov svetovnega prvaka doma, to je nekaj, kar sanja vsak športnik. Kaj ti si videl, kako